tu se mi odpira prečudovit pogled na prihodnost, za katero upam, da bo mirna in varna. Na začetku smo slišali dve himni, slovensko, naše ožje domovine, Slovenije, in smo slišali evropsko, naše širše domovine, Evropske unije. Upam, da bomo te dve himni vedno poslušali v prihodnosti. To je v veliki meri odvisno od nas, vaših staršev in starih staršev, in naša odgovornost je, da vam prepustimo v upravljanje mir, tako kot smo ga mi s to evropsko idejo in Evropsko unijo dobili. Vaša naloga pa je, otroci, da po vaših najboljših močeh, ko bo vsak izmed vas izsanjal svoje sanje in uveljavil svoje talente, naredite vse za to, da ta ideja postane še bolj močna in še bolj mogočna. In da ohranite ta mir in to varnost, da bodo tudi vaši otroci lahko gledali tako kot jaz, z enim velikim veseljem in upanjem v to prihodnost. V tej priložnosti bi rad izrekel nekaj besed hvaležnosti. Najprej vam, spoštovani gospod župan. Mestna občina Celje je ena izmed tistih, ki se trudi dolga leta zapored ohraniti tradicijo organiziranja teh prireditev. Na predvečer Dneva Evrope, državnega praznika, na nek način meddržavnega praznika, medkulturnega praznika naše skupne domovine. Hvala vam za to potrpežljivost, vztrajnost, pa tudi predanost ne samo organizacije te prireditve, ampak tudi predanost tej pomembni ideji, ki jo širi tudi v vašem čudovitem mestu. Potem bi se rad zahvalil vam, spoštovani gospod ravnatelj, 3. osnovne šole Celje, tako vam kot vašim sodelavkam in sodelavcem, učiteljicam in učiteljem. Opravljate neskončno pomembno delo in bi rad, da z tega mesta slišite v imenu vseh naših ljudi, ki jih mi je čast predstavljati, tudi v imenu staršev, če smem tako reči, besede hvaležnosti za to, kar dajete otrokom ob robu pouka. Seveda je to najbolj pomembno in bistveno za šolo. Pouk, učenje, znanje. Vendar pa je tako zelo veliko od vas, s čim in kako jih boste pospremili v prihodnost, tudi s tem, kako jih vzgajate. Šola je prostor, kjer mladi ljudje postajajo odrasle, ustvarjalne, svobodne, tolerantne osebnosti. In vam je zaupana strašno pomembna naloga, da jim to omogočite. Vem, da to ni lahko, ampak rad bi, da z tega mesta še enkrat slišite izraze naše podpore in hvaležnosti. Tudi tak projekt brez predanih mentorjev in učiteljev ne bi bil mogoč. Prav gotovo bi se lahko v šoli učili Evropski uniji in prav je, in upam, da se izdatno. Ampak mislim, da je neprecenljive vrednosti, da tudi na druge, bolj sproščujoče, družabne načine spodbudimo mlade ljudi, da so navdušeni na to evropsko idejo. Mislim, da smo še vedno v neki fazi razvoja, ko mora biti evropska ideja tudi stvar naše osebne čustvene strasti, najprej nas kot posameznikov in potem vseh nas kot skupnosti. In to strast do te ideje se ni mogoče samo naučiti. Mislim, da je to strast mogoče edino le privzgojiti. In v tem smislu vsem mentorjem, vsem učiteljem in profesorjem, ki se trudijo z našimi otroci in z našo mladino, vse povsod po deželi, da privzgojijo to strast, izražam podporo in hvaležnost. Ta se nam bo obrestovala, vzgojili bomo ljudi, ki bodo videli v Evropi upanje in ne strah, ki bodo videli v sobivanju priložnost, da zvedo več, ki bodo v tej radovednosti za različnosti, ki jih obkrožajo, videli eno priložnost, kot sem rekel, in ne nekaj, kar bi jih ogrožalo. Mislim, da je zelo pomembno, da smo Slovenci kot majhen narod ponosni nase, da vzgajamo ljubezen do naše domovine, ampak ne na račun drugih. In da otroci, že mladi otroci, učenci začutijo, da naš uspeh
Uspeh njih kot posameznikov in na skupen uspeh ni odvisen od tega, da splezajo na ramena drugih. In tudi naš narodni uspeh ni odvisen od tega, da bodo drugi narodi poraženi. Ta mir, 3/4 stoletja dolg, lahko čuvamo samo, če bomo živeli v sožitju. In ta vzgoja zato je neprecenljiva.